Lepo pozdravljeni. Vse od začetka tedna že potekajo slovesnosti o praznovanju 650-letnice Novega mesta. Osrednji dogodek pa se je odvil v športni dvorani Leona Štuklja s predstavo Matjaža Bergerja. Z naslovom Kakor poješ ti v sredini zemeljske oble, poje po eden na skrajnem severu, jugu, vzhodu in zahodu. Predstava se je na svoj način poklonila prvi slovenski avantgardi, ki je vzklila v Novem mestu v začetku 20. stoletja. Predvsem je prireditev imela to željo pokazati, da imamo danes zelo veliko umetnikov, ki so na številnih različnih področjih aktivni, ki so vrhunski ustvarjalci. Lahko rečem, da me je, glede na to, da poznam njegov stil, še bolj navdušil. Res je bilo v redu, kar je predstavil, prav to, kar Novo mesto je. Tradicijo 650 let je težko v nekem kolažu predstaviti. V ponedeljek je bilo na sporedu odprtje osrednje razstave ob obletnici Novega mesta, v torek slavnost na podelitev občinskih nagrad in priznanj, včeraj pa je novomeški župan položil venec na grobu Rudolfa IV. Habsburškega na Dunaju. Vsi odzivi, ki so prišli do mene, so pozitivni, ljudje so pokazali tudi svojim obiskom teh prireditev, da si želijo, da se v Novem mestu pokaže, da se nekaj dogaja. Jaz verjamem, da je to tudi nek začetek tega slavnostnega leta. Vse skupaj predstavlja začetek praznovanja ob obletnici mesta, ki bo potekalo vse leto. Želimo bomo vključiti čim širši krog ljudi, želimo graditi na ponosu, na presežkih in predvsem potencijal. Mislim, da so to te naše tri EP-ji, s katerimi bomo zasnovali to leto. V slogu misli, ki smo jo slišali na slovesnosti. Novo mesto, mesto, ki ima prihodnost v imenu. Nekaj dni pred osrednjo slovesnostjo so se v mestni občini spomnili tistih posameznikov, društev in organizacij, ki sooblikujejo podobo mesta in se jim zahvalili s podelitvijo priznanj in nagrad za leto 2014. Sinočnja slovesnost je potekala z malce grenkim priokusom, saj je dr. Božidar Kos spremenil še preden je prevzel naziv častnega občana. Zato je to v njegovem imenu storila hči Vojka Rožman, medtem ko je zahvalne besede nagrajenca prebrala vnukinja Nuša Vanič. Poklonili so se mu tudi z minuto molka. Bil je zelo ponosen in neverjetno vesel tega trenutka, da so mu to priznali, ker je po duši še vedno ostal novomeščan. On je bil vedno, čeprav je bil tujini, vedno je bil vezan na domač kraj. Naziv, čeprav posmrtno, je šel v prave roke, je poudaril prvi mož občine, saj je bil Božidar Kos velik glasbenik. Sicer upokojeni profesor kompozicije na Sidnejskem glasbenem konzervatoriju in najuspešnejši slovenski skladatelj druge polovice 20. stoletja. Podelili smo velikemu možu to nagrado častnega občana. Vsi posamezniki in organizacije, ki so dobili pa posamezne grbe, nagrade in Trdinovo nagrado, mislim, da so s svojim delom dosedanjim pokazali presežke. Nagrade mestne občine so tokrat pripadle Branki Moškon za trajnejše uspehe na kulturnem področju ter za ohranjanje ljudskega izročila, Heleni Mrzlikar za trajne uspehe na vzgojno-izobraževalnem ter Rosci Šonc na humanitarnem področju. Trdinovo nagrado je komisija letos podelila publicistu, novinarju, uredniku, pisatelju in spremljevalcu kulturnega dogajanja Rastu Božiču. Grba mestne občine pa sta si prislužila Društvo za razvijanje prostovoljnega dela Novo mesto in naša televizija, ki že četrt stoletja obvešča in vzgaja svoje gledalce. Televizija, vaš kanal je prejela že kar nekaj priznanj, res pa je, da večinoma izven naših meja. Zato sem še posebej ponosna, da je to priznanje prejeto v domačem okolju, v mestni občini Novo mesto, ki tako letošnje leto praznuje, kakor tudi naš medij. Komisija je pri izboru nagrajencev upoštevala osebno delo vsakega nagrajenca, se pravi tako na lokalnem nivoju, na nivoju mestne občine Novo mesto, na državnem nivoju in tudi na mednarodnem nivoju, da ponesejo mesto, se pravi ime Novega mesta daleč v tujino. Novomeščani morda niti ne vedo, koliko uglednih in pomembnih ljudi imajo v svetu. Božidar Kos je že med njimi, saj kot smo slišali na prireditvi, je bil kljub dejstvu, da je več kot 50 let živel v tujini, od tega 43 v Avstraliji, po srcu vseleno novomeščan. Nadaljujemo v Krškem, kjer so se morali svetniki na dopisni seji oziroma po telefonni izreči za ali proti občinskemu nakupu dobrih 900 kvadratnih metrov zemljišča, potrebnega za gradnjo nove knjižnice. Nakup so zavrnili.
Če ne bi bilo omenjeno zasebno zemljišče Dolanje obremenjeno s hipoteko, bi ga občina že zdavnaj odkupila in najbrž v času pred krizo zgradila novo knjižnico. Zdaj pa so razmere drugačne in cena, ki jo lastnica zahteva, je po mnenju svetnikov previsoka. Županu niso dali soglasja, da občina za zemljišče plača okrog 185 tisoč evrov. To pa ne pomeni, da občinski svet ne podpira nakupa tega zemljišča, kolikor je rekel iz razprave in vsega ostalega, kar je bilo že prej videno. Lahko sklepam, da občinski svet podpira nakup, vendar za neko bolj primerno ceno, ki je bila primerna temu času in pa tudi cenitvam Gursa. V zadnjem času se ponuja možnost, da bi za potrebe knjižnice odkupili Mercatorjev objekt imenovan Podmornica. Nekateri menijo, da bi bila to primerna rešitev in novogradnja ni potrebna. Vendar Krško v prihodnosti potrebuje novo knjižnico, meni župan. Ni pa nikoli bilo mišljeno, da bi ta objekt nadomeščal ta objekt v Krškem. Se pravi, gre pravzaprav za izposojevalnico na Vidmu, ki je bila sedaj zelo majhna, praktično skoraj da ni bilo. Po drugi strani pa skoraj da zadošča tem potrebam, ki so bili strani knjižnice izražene. To pomeni cirka 300 do 350 kvadratnih metrov, kolikor knjižnica v tem trenutku potrebuje. Nova knjižnica bi po obstoječem projektu stala najmanj 6 milijonov evrov. Treba ga je nekoliko spremeniti, da bo manj potraten, meni župan. Na Otočcom so se družili udeleženci programa Podjetno v svet podjetništva 2014 v regiji Jugovzhodna Slovenija. Tretja skupina 10 mladih namreč končuje svoje delo, zato so predstavili učinke izvajanja programa v zadnjih 2 letih ter izkušnje tistih, ki so v tem sklopu ustvarili ali že izpeljali svojo poslovno zamisel. Podjetno v svet podjetništva je inovativni pristop k podjetniškemu izobraževanju. Vse lahko udeleženci v spodbudnem okolju razvijajo svoje podjetniške zamisli ter pridobijo znanja in veščine, da jih lahko uresničijo. Ker v teh časih, ko je velika brezposelnost, za mlade ni nekih velikih možnosti za poslovanje in torej namen je, da si mladi sami ustvarijo svoje delovno mesto. Moram res pohvaliti ta program, ker ti da to širino, potrebno širino, katere potem oziroma znanja še tukaj bi rad uštev in vrline podjetnika. Razlagali so o prednostih in slabostih podjetja, niso vse povedali najlepše, povedali so tudi kaj slabega in potem je stvar na sami posamezni osebi, ali greš naprej v to ali ne. Razvojni centri so z razpisom povabili mlade brezposelne z vsaj višje šolsko izobrazbo in jih vsakič izbrali 10. Uspešnost programa je 70% v naši regiji, kar je nad povprečjem slovenskim. 30% mladih se je zaposlilo pri delodajalcu, 40% pa samo zaposlilo. Program je sicer pred 5 leti zasnoval regionalni center za razvoj v Zagorju, od leta 2013 pa ga izvajajo v vseh 12 statističnih regijah. Finančno ga krijeta Evropski socialni sklad ter Ministrstvo za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti. Prihodnost programa pa ostaja neznana, saj zanj zaenkrat ni zagotovljenega denarja. VR v občini Trebnje velja za primer dobre prakse, kako v relativno kratkem času urediti romsko naselje, je bilo slišati na slovesnosti ob svetovnem dnevu Romov. 8. aprila je namreč obletnica svetovnega kongresa Romov v Londonu leta 1971. V romskem naselju, nekoč imenovanem Hudeje, danes pa Vejar, so zadovoljni z urejeno infrastrukturo v zadnjem desetletju. Imamo, idemo reči, prvič je kanalizacija, čistilna naprava, elektrika, voda, asfalt, pločnike, razsvetljava, tako da sem zadovoljen listem. V kraju s 300 prebivalci je več kot 60 zemljišč, velikih med 350 in 750 kvadratnih metrov, ki jih bodo Romi lahko odkupili. Jaz upam, da v naslednjem letu bomo rekli, da smo 3 ali pa 4 parcele pa tudi prodali. Ne? Mi računamo, da bo prišlo z komunalnim prispevkom nekje do 15-20 evrov na kvadratni meter. Ne? Naložbe v romsko naselje so vredne več kot 1 milijon evrov, od tega je 15% denarja šlo iz občinske blagajne, ostalo pa so dobili na različnih državnih in evropskih razpisih, dodaja župan. Sicer pa so ob današnjem prazniku vnovič izpostavili pomen sobivanja Romov z večinskim prebivalstvom. Tam, kjer lokalne oblasti prevzemajo svojo lokalno
odgovornost tudi do romskega naroda, so stvari veliko boljše zastavljene kot tam, ker lokalne oblasti ne priznavajo, da v njihovih občinah prebiva romska skupnost. Obeležili so tudi 10 let romskega društva Romano Drom. Njegova ustanovitev je namreč pripomogla k razvoju organiziranega načina delovanja v naselju. V bodoče bo potrebno mnogo več narediti na organiziranju sovaščanov. Sovaščanov na urejanju okolice, na urejanju oziroma na zavedanju tega, da če so pravice, so tudi dolžnosti in odgovornost. Društvo je ob tej priložnosti dobilo priznanje Zveze za razvoj romske manjšine Preporod. Na območju Trške gore in Gorenjega kamenja so bili nepridipravi v zadnjih dneh zelo zaposleni. Novomeški policisti so si namreč zaradi vlomov ogledali kar 20 stavb. Storilci so vlamljali v zidanice in počitniške hiše, v katerih nihče ne živi, in odnesli predvsem prehrambene izdelke, orodje in vinogradniške pripomočke. Večja previdnost v prihodnjem zato ne bo odveč. Ko nas pot pripelje na Golušnik, najprej srečamo Jožeta Mervarja, ki potrdi, da se zadnje čase res dogajajo vlomi. Od soseda sem slišal, da je, ko sem prišel gor, sosed je pa ravno od tukaj prišel, popovedal, kaj se je dogajalo. O tem pričajo zasilno priprta vrata. Nato se odpravimo do bližnje cerkve, kjer so s ponedeljka na torek vlomili v 3 počitniške hiše. Enega lastnika najdemo tam, drugi prihaja. So kaj odnesli? Nič. Niste imeli nič vrednega noter. Kdo vas je pa pravzaprav obvestil, da je prišlo do vloma? Ja, sosed. Koliko ste imeli dejansko škode? Je bilo kaj škode razen vrata? Kaj ste morali zamenjati? Ključavnico? Ne, nič. Samo ključavnico ste dali drugo? Ja. Tramte je nekaj let nazaj že imel tatove v počitniški hiši, a tudi takrat niso odnesli ničesar vrednega, saj tega nima. So se pa zlikovci očitno dobro založili pri njegovem sosedu, kjer so skušali odreti že pred dobrim letom, tedaj neuspešno. Ja, meni je sosed poklical včeraj zjutraj, kde je opazil gor in sem bil za pol ure tukaj in sem bil presenečen, ker so mi 4 vrata udrli noter. Ne. Kaj so odnesli? Ja, odnesli so en škaf za smeti, v tistega so pa naložili iz hladilnika, enih par salam, pa malo en kos sira, drugega pa neč. Ne. Kljub temu bo imel za kakega tisočaka škode, saj so razdejali 4 vrata. Kolikšna premoženska škoda je sicer zaradi vlomov 20 objektov nastala, za zdaj ni znano, saj jih vsi oškodovanci še niso pregledali, pravijo policisti, ki pospešeno zbirajo obvestila. In hkrati občane pozivajo, da o vseh sumljivih okoliščinah in vseh sumljivih osebah nemudoma obveščajo policijsko postajo Novo mesto. Novomeški policisti in kriminalisti bodo na tem območju okrepili svojo navzočnost. V nadaljevanju novic tedna boste izvedeli, zakaj je v teh dneh na obisku v Sloveniji nekdani olimpijski prvak Sergej Bubka, kdo je dobil prvo kolesarsko dirko za veliko nagrado Adria Mobil in kakšno je bilo vzdušje na motorističnem blagoslovu v Mirni peči. Najprej pa v Rim pri Adlešičih. Na domačiji Raztresen v Rimu pri Adlešičih je že 13. leto zapored potekalo ocenjevanje sadnih sokov, likerjev in žganj, ki je pokazalo, da so ti vedno bolj kakovostni in da je napak vedno manj. Vendar so oceno prejeli malo vzorcev belokranjskih sadjarjev. No res, da je bilo nekoliko več vzorcev iz Goričkega. Bi rekel, mogoče manj iz Bele krajine, ker so že v prejšnjih letih nekateri vzorce dajali, so tudi že se sprobali na tem ocenjevanju. Tako je letos strokovna komisija ocenila le 24 vzorcev sokov, več kot polovico z Goričkega. Vsi pa so bili odlične kakovosti. Kar je bilo letos pohvalno, je bilo tudi nekaj novih sokov, mešanic jabočnih pa višnje, jabočnih pa pese, tudi aronija in malina. Najvišjo oceno vseh 20 točk je prejel sok iz višen in jabolk, ki ga je pridelala družina Džerček z Goričkega, ki se sadjarstvom ukvarja že 14 let. Na splošno ljudje začenje bolj iskati naravne te domače sokove in sem prav presenečen tudi v letošnje leto se je prodajo zelo lepo obnesla že.
Nad prodajo se ne pritožujejo niti drugi gorički sadjarji, ki že nekaj let na trgu nastopajo pod skupno blagovno znamko Goričko. V Beli krajini je še niso uspeli razviti. Društvo je samo eden tisti, ki lahko nekaj naredi. Tu je še več drugih strokovnih služb tudi in na koncu vsi skupaj moramo na tem delati, kajti na ta način bomo bili učinkoviti lahko. So pa belokranjski sadjarji prejeli odlične ocene za raznovrstna sadna žganja in likerje. Med 30 ocenjenimi sta najvišji oceni prejela Kutinov liker Blaža Kočevarja in Viljamovka Antona Brule. Kočevar ima liker tudi za prodajo, večina belokranjskih sadjarjev pa, tako kot Brula. Bolj za domače potrebe, ker se ne smije nas povedati, da imaš tudi kaj za prodati, znate, to so taki časi. Gorički sadjarji se očitno bolje znajdejo v teh časih. Šport za zdravo starost je naslov projekta, s katerim so se Brežičani s partnerji iz Zagreba, Plitvic, Bihača in Bačke Palanke prijavili na Evropsko komisijo ter uspeli. Program temelji na razgibavanju ljudi nad 65 letom. Dejavnosti bodo začeli 1. maja. Raziskave kažejo, da se 60% Evropejcev ne ukvarja s športom, zato bo Evropska komisija več pozornosti posvetila akcijam za spodbujanje rekreacije. Projekt, ki so ga pripravili Brežičani, je paket športnega turizma ob reki, saj je eden od sodelujočih kajak kanu klub Čatež, nosilec pa občina. Celina nas, da smo ponovno edini v Sloveniji in pa samo 5 takih projektov v celi Evropi bilo odobreni, da smo bili uspešni. Projekt je vreden okoli 240 000 evrov. Treba povedati, da dejansko je to projekt, ki občina nima lastnega deleža. Torej, občina ne bo prispevala niti centa, dobila pa bo precej. Odvilo se bo 10 večjih prireditev in razna usposabljanja, vse za uporabnike brezplačno. Posebej živahno bo v 2. tednu septembra, letos prvič razglašenem za Evropski teden športa. V sklopu projekta je tudi možnost nabave opreme, ki smo jo v Brežicah zapakirali kot nakup nekih zunanjih fitness naprav. Skladno s projektom moramo zasledovati to, da bodo locirane nekje ob vodi. Projekt se izteče aprila prihodnje leto, pokazal naj bi, da je ta populacija, za katero je to namenjeno, se pravi starejši občanov, lahko zelo velika tržna priložnost za njih in da en takšen paket, ki spodbuja zdrav način življenja, lahko za vse lokalne ponudnike ena res priložnost in lahko na ta način zapolnijo svoje kapacitete. Brežiška občina je sodelovanje z državami Donavskega bazena že preizkusila na področju kulture. Ker so se izkazale kot odgovorne partnerice, tudi ta projekt s področja športa gotovo ne bo zadnji, pravi Molan. V teh dneh na Bledu poteka kongres Evropske atletske zveze. Eden od kandidatov za predsednika je nekdani sovjetski svetovni in olimpijski prvak v skoku s palico, Sergej Bubka, ki si je pred začetkom kongresa vzel čas za srečanje s Primožem Kozmusom in njegovo atletsko šolo na Senovem. Ogledal si je še grad Reichenburg. Srečanje olimpijskih prvakov se je začelo na stadionu na Senovem, kjer poteka Kozmusova atletska šola. Ta zaenkrat vabi otroke nižje stopnje k razgibavanju, v nadaljevanju pa bo usmerjena v treniranje metalskih športov. Primož je Bubko povabil, da tudi vidi začetni del kampusa in tudi kak bi lahko Mednarodna atletska zveza pomagala pri nadaljem razvoju. Kozmusove načrte od vsega začetka podpira Krška občina. Pomagali smo pri pridobitev zemljišča, kot tudi pri gradbenih delih in tudi kasneje pri sofinanciranju ter nastopu za sredstvo športne fundacije. Skupaj je bilo vložen ta center že cirka 200 000 evrov. Bubka je izrazil hvaležnost nad takim odnosom občine do športa. Thank you very much for great hospitality, because it's really great to be in your place, in your area, in your city, and of course to be in the home place of Primož, because he is great champion and it's really role model for athletics, for sport. Legendarni Bubka pa je bil vzornik nekdanjemu članu državne atletske reprezentance Ivanu Kostevcu. Ko je odprl svoj gostinski lokal v Dečnem selu, ga je poimenoval po Bubki in Sergej temu ni nasprotoval. Kvečemu je vesel zato, ker je povedal eno anekdoto, ker do zdaj je samo en prijatelj poimenoval
psa po njemu, ne? Je rekel, no super, zdaj imam pa tudi svoj bar. Ne? Bubka je popoldne nadaljeval obisk v Novem mestu, kjer se je srečal s tamkajšnjim županom in si je ogledal velodrom v Češči vasi, kjer naj bi v prihodnje vadbeni prostor dobili še atleti. Na prvi kolesarski dirki za veliko nagrado Adria Mobil startom in ciljem v Novem mestu, ki je simbolično obeležila 50 let delovanja podjetja in desetletje, odkar je Adria Mobil generalni sponzor novomeških kolesarjev, je zmagal domačin Marko Kump. Tako je Kump v ciljnem sprintu glavnine uspel premagati vso konkurenco. Po njegovih besedah je šlo za zelo vetrovno in mrzlo dirko. S takimi fanti, kakor jih še imamo v ekipi, ki res pustijo srce na cesti za rezultat drugega, v tem primeru zame. V bistvu je težko, ampak na koncu vseeno ni tako težko, kot bi lahko bilo. Najlepši možni scenarij je dnevne dirke po Dolenjski in Beli krajini, ki se je po daljši odsotnosti spet vrnila v koledar domačih dirk. Ob tem krasnem zaključku za zmago Marka Kumpa in celotne kolesarske ekipe Adria Mobil lahko samo čestitam resnično vsem. Ponosna sem, da sem predsednica kolesarskega kluba Adria Mobil in seveda ekipe, ki je res odlično odigrala in kolesarila tako, da je Marko Kump zmagovalec prve velike nagrade Adria Mobila. Dogajanje je sicer potekalo skozi cel dan, dopoldne pred upravno stavbo Adria Mobil, kjer je bil tudi start dirke in na cilju na glavnem trgu, kjer so med drugim tekmovali najmlajši kolesarski navdušenci. Zmaga domačina je bila le pika na i uspešni zgodbi. Adria vedno štarta na zmago, vedno ne moreš to, bom rekel, tako računati. Dirka je bila v redu, hvala Bogu nam je služilo vreme, naredili smo nek večji premik na področju prenosov kolesarskih tekem tukaj v Sloveniji. Želja organizatorjev je, da dirka postane tradicionalna in iz leta v leto močnejša. Velikonočni ponedeljek je tradicionalno povezan z blagoslovom od turistov v Mirni peči. Kar 7000 ljudi iz vse Slovenije se je zbralo na tokratnem že 17. turističnem blagoslovu, ki ga že od začetka prirejajo v motoklubu Trebnje. Varuj nas in druge udeležence v prometu pred nevarnostmi in nezgodami. Varuj nas pred nepazljivostjo, lahkomiselnostjo in naglico. Utrdi v nas zavest odgovornosti in naj se z ostanke poti srečno pripeljemo domov. S temi besedami je mirnopeški župnik povzel razmišljanja večine motoristov, ki si želijo predvsem varno in srečno sezono. Da ne bi bilo nesreč, pa da bi previdno vozil, no. Pa vi? Pa počas pa sigurno, sedaj več pride. Bi rekel, vse moramo malo pametnuti, pa bo to kar v redu za vse. Sezona bo super, upajmo, da bo vsaj vikendi sončni, da bomo lahko se malo pelali. Sveja po pameti. Srečno vožno vsem celo leto, da bi se srečno vozil, ne? Pa ti več kilometrov. Ti več kilometrov, da kukaj mi naredimo. Predvsem srečno in varno vožnjo, po pameti. Če bo to, bo pa vse, ne? Nema veze, kako vreme. Motoristo vreme ne moti. Glavno, da je čaka, glavno, da je dosti ljudi, glavno, da se srečamo stari prijatelji. To je tisto po zimi, čez zimo nas ni, bo pa prijemo sem, pa se malo družimo, malo veselimo, malo nam je fajn. Letošnja rdeča nit srečanja je beseda prijateljstvo v pravem pomenu besede in da se zavedamo, da samo prijateljstvo med motoristi lahko goji prava čustva, prave odnose, tako na cesti kot izven cesti. Prireditev je skozi vsa leta postala izredno pomembna tudi za prepoznavnost Mirne peči, saj je vedno množično obiskana. To je za Mirno peč veliko pomeni, kajti tukaj pride ljudje iz vseh koncev Slovenije na ta način dobijo Mirna peč svojo veliko prepoznavnost. Zato bi se ob tej prilike vredno tudi zahvalil vsem organizatorjem, ki kljub vremenu, ki je včasih slabše, včasih boljše, se potrudi in organizacija spelje na takem nivoju. Motoristi so šibkejši člen v prometu in želimo vsem varno vožnjo v celo leto, pa morajo se tudi sami zavedati, da so manj vidni v prometu kot avtomobilisti in da morajo tudi sami poskrbeti za svojo varnost. Lani je na slovenskih cestah izgubilo življenje 17 motoristov, kar je manj kot leto prej.
Vzdušje letos je primerno in verjamem, da se bomo motoristi zavedali svoje majhnosti v prometu in se bomo izogibali nesrečam in mogoče ob koncu leta res statistika pove, da je zopet boljše kot prejšnja leta. Velika želja vseh pa je, da bi v bližnji prihodnosti lahko praznovali tako, ko na naših cestah ne bi usahnilo življenje niti enega motorista. Člani metliške folklorne skupine Ivan Navratil pa so pred 24 leti obudili prastari metliški običaj zaviranja kola na velikonočni oziroma kot pravijo v Beli krajini vuzemski ponedeljek. Tradiciji se niso izneverili niti letos. Tako se začenja staro metliško obredje, ki ga ohranjajo in na vuzemski ponedeljek predstavljajo metliški folkloristi. Velja za najstarejši splet plesov, pesmi in igr na slovenskem, ki ga plešejo brez glasbene spremljave. Od leta 2013 je obredje vpisano v register žive kulturne dediščine. Že prvi zapisi o tem obstajajo iz leta 1888. Ivan Navratil je že o tem pisal v Ljubljanskem zvonu. Po drugi svetovni vojni je bilo izvajanje obredja na velikonočni ponedeljek prepovedano. Zahvaljujoč metliškim folkloristom pa je običaj oživel, postal tradicionalen in znova priljubljen med ljudmi. Ja, začetkalo to malo ene vrste presenečenja, zdaj pa to že ponovno običaj rato, tako kot je bil včasih. Ljudje se zmeraj odzovejo, ne glede na vremenske razmere, danes nas sicer malce prepihalo, kar hladno je, ampak vzdušje je kar dobro. Navratilovci so predstavili več kol in igr, ki sodijo v metliško obredje. V kolo pa so zajeli tudi občinstvo, ki se je po tradiciji moralo odkupiti z denarjem. Že tretje leto zapored so se jim pri zaviranju kola na vuzemski ponedeljek pridružili tudi člani njihove otroške folklorne skupine, ki so porok, da se bo metliško ljudsko izročilo, zagotovo ohranilo. Prireditev, ki se je končala s plesom in druženjem vseh, ki so se zbrali na trgu, pa so letos popestrili člani folklorne skupine Dragatuš. V pražnih oblačilih, kakršne so Belokranjci nosili pred 100 leti, so predstavili splet plesov osrednje Bele krajine. Veliko noč zaznamuje tudi sekanje pirhov. Prizadevni člani prostovoljnega gasilskega društva Stopiče so tako v garaži družbenega doma že 24-tič za povrstjo pripravili sekanje pirhov. Poglejmo, kdo je bil najbolj uspešen. Tekmovanje ima v Stopičah že lepo tradicijo. No, kot smo nekje začeli, pred 24 leti je bilo to smisel tega le ohranitev tega običaja, katerega smo začeli takrat kot otroci, ki smo nosili te pirhe starejšim našim kolegom v sekanje, da nekje nadaljujemo s to tradicijo. No, potem smo pa v povojih tega tekmovanja smo izoblikovali ta pravila, katere še zdaj držijo. Na posebnem podstavku so si izbrane pirhe sekači postavili sami in jih v treh serijah s po 10 meti na razdalji pol tretjega metra poskušali zadeti. Okoli 300 jajc so skuhali v čebuli dan prej, da so bili lepe rjave barve. Rahlo vetrovno vreme ni zmotilo tekmovalcev, da ne bi kot po tekočem traku zadevali pirhov. Nekateri so se prijavili tudi večkrat. Že tretjič je zmagal Peter Kasteljec iz Črmošnic pri Stopičah in zato porabil 15 metov in je z možnostjo večkratne prijave zasedel tudi drugo mesto. Skoraj rečem, da sem ostal brez besed, kajti to je res nekaj neverjetnega. Niti v sanjah si človek ne more predstavljati, da lahko si prvi, drugi v takej konkurenci, kakršna je bila danes. Ajde, za zmago v redu, ampak da zraven še drugi. Kasteljcu se je na zmagovalnih stopničkah pridružil še Jože Bučar iz Plemberka. Zmagovalec nam je zaupal skrivnost dobrega meta. Mirna roka, dober pogled, pa obilico sreče. Bogate nagrade si je razdelilo več kot 10 sekačev, nagradili pa so tudi tekmovalce v pikadu, ki je potekalo vzporedno s sekanjem pirhov. Velika noč je za nami, pred nami pa so prijetni sončni dnevi. Izkoristite jih, mi pa se vidimo čez teden dni.